Pozdravljeni vsi, jaz sem Sanja. Od leta 2005 vodim Društvo za oblikovanje SOTO. To v bistvu pomeni, da ga vodim več ali manj sama in za različne projekte angažiram oziroma k sodelovanju povabim različne sodelavce, modne oblikovalce in druge oblikovalce, grafične oblikovalce, arhitekte in vse, kar za projekt rabimo. Leta 2005, ko smo ustanovili Društvo SOTO, nas je bilo kar velik. Takrat smo upali, da bo Društvo SOTO, tako kot njegovo ime pomeni, Društvo za sodobno slovensko oblikovanje tekstili in oblačil, društvo, ki bo promoviralo slovensko oblikovanje doma in v tujini. Da bomo skupaj, povezovanju, delali vse, kar je v naši moči, da slovensko modo in ostalo oblikovanje promoviramo, da se ukvarjamo tudi z izobraževanjem, kar počnemo recimo na tej konferenci. In za razliko od drugih praks, ki ste jih ravno kar videli, ki so predstavile sodelovanje oblikovalcev z industrijo, sodelovanje oblikovalcev v prodajnem segmentu skozi trgovino ali pa predstavitve na modnih revijah v sklopu Fashion Weeka, smo si mi naše sodelovanje zastavili na nek način bolj konceptualno. Bolj kot odgovore na neko določeno temo v načinih predstavitev skozi knjige, delavnice, politične akcije in razstave. Situacija je bila taka, da moram povedati, kar se zdele že od leta 2005, koliko je to let, 15, se je zgodilo to, kar nas pesti še vedno. Mi zelo težko sodelujemo. Oblikovalci zelo težko posvečamo svoj čas skupnim projektom. Ne vem zakaj, v 15 letih mi to še ni uspelo dognati, ampak ekipa pri SOTO se v 15 letih non-stop in nenehno spreminja. S to konferenco vas želim vse mlade oblikovalce povabiti tudi, da pristopite do nas, da se priključite in da začnemo kakšne stvari delati na novo. Jaz sem že malo stara pa zmatrana, pa upam, da bo kdo nov prevzel. V glavnem, v teh 15 letih smo naredili eno knjigo, pet konferenc, kar seveda znate prebrati. Še ostale stvari, ki smo jih naredili, smo tudi spodbujali produkcijo slovenskih oblikovalcev z različnimi obrtniki, industrijo, organizirali smo pop-up trgovine v različnih državah, za svoje delovanje smo dobili tudi dve nagradi, trendovo nagrado za projekt Kaj ostrega, pa L-Style Awards za projekt Made in Slovenija. Eno od najbolj izpostavljenih sodelovanj SOTO z drugimi zvrstmi kreativnih industrij, kot so umetnost, gledališče, film, tudi gastronomija, ker oblikovalci, ki so združeni v SOTO, sodelujejo z različnimi zvrstmi kreativnih industrij, je bilo oblikovanje oblačil za umetnico Jasmino Cibic na Beneškem bienalu, mislim, da 4 leta nazaj. Kako se je pa vse začelo? Vse se je začelo s projektom Any Sharp Objects, Kaj ostrega. Takrat smo hoteli odgovoriti na vprašanje, ali ima slovensko modno in tekstilno oblikovanje, kaj ostrine samo v sebi. Razstava je bila popolnoma konceptualna, vsak je mogel narediti na vprašanje, kaj ostrega in zapakirati v kovček, kot vidite, vsi smo imeli samo en kovček na voljo in je bilo treba cel objekt namestiti notri in je razstava potovala po celem svetu. To je bila globalno najbolj uspešna razstava društva SOTO, kar je, mislim, da prepotovala enih 15 različnih držav. Od spodaj vidite tudi, kateri oblikovalci so sodelovali pri tej razstavi in danes so večinoma vsi te oblikovalci zelo uspešni poslovneži, profesori na fakultetah, profesori tudi na tujih fakultetah, Leonora v Italiji, Mateja Benedetti je ena od najbolj prepoznavnih etičnih in ekoloških oblikovalk, Monika Lorber je ena od dost prepoznavnih kostumografinj,
Olga Košica in Metod je profesor tudi na fakulteti za dizajn, Olgo boste spoznali pozneje, Olup se ukvarjajo s socialnimi projekti in njihov projekt Razkrite roke je eden od najbolj nagrajevanih, to je pa drug del še sodelujočih oblikovalcev, Tanja je tudi profesorca na fakulteti, Vesna Mirtelj je stilistka na Slovenski nacionalni televiziji, Nataša je profesorca na Slovenski NTF, Ljubljanski NTF, Urška in Tomaž Dražih boste tudi imeli priložnost spoznati pozneje, sta ena od najbolj prepoznavnih slovenskih oblikovalcev v našem okrožju. Petra Grin ste jo spoznali včeraj in pri tem projektu je sodeloval tudi naš prijatelj, ki ga ni več med nami, Zoran Garevski. Naš naslednji projekt je bil Family Ties, to je v bistvu družinske vezi. Ta projekt je bil najbolj popularen doma. Če je bil tist najbolj popularen v tujini, je bil ta najbolj popularen doma in je zajemal segment največ sodelujočih oblikovalcev. Pri tem projektu nas je sodelovalo 100. Takrat mislim, da v tistem času smo bili to vsi, ki smo se ukvarjali s tekstilnim in modnim oblikovanjem, pa tudi s kostumografijo. Ta projekt je v bistvu bil ene vrste politična akcija, takrat v tistem času, mislim, da je bilo to leta 2007, ja, imam napisan, tako je, smo mi imeli eno tako hecno sceno prvih pojavov nacionalizma v državi, to je bil tisti brus, če se ga še spomnite. In takrat smo se mi odločili, da bomo naredili en styling, sodelovanje vseh kostumografov in oblikovalcev z idejo, da naredimo styling, kaj identiteta oblačila pove o človeku, iz kje on prihaja in ali zares ima kakšen smisel tisti rek, da obleka naredi človeka. Ker je bio nacionalizem takrat usmerjen proti Romom, smo naredili tako imenovani gypsy styling, povezan z slovenskimi nacionalnimi simboli in oblačili od slovenskih oblikovalcev. To je rezultat in smo uprizorili ta projekt kot razstavo. Po tem projektu smo se odločili, da bomo ne samo razstavljali umetniške konceptualne projekte, ampak da se bomo lotili tudi prodajnih. Zastartali smo z enimi prvih pop-upov oblikovalskih v Sloveniji, mislim, da je bil South South East leta 2010. To je bil res izjemno velik projekt za nas. Sodelovalo je, mislim, da okoli 40-50 oblikovalcev iz 10-11 držav. Hoteli smo predstaviti oblikovanje iz vzhodne Evrope. Vsi poznamo oblikovanje z zahoda, lahko ga kupimo v skoraj vseh trgovinah po celem svetu. Oblikovalcev iz vzhodne, iz centralne Evrope pa skoraj da ne poznamo. Nimamo priložnosti kupovati njihova oblačila, ne samo v Ljubljani, ampak tudi v Pragi ne moremo kupiti slovenskih oblikovalcev, v Zagrebu ne moremo poljskih in tako naprej. In mi smo se odločili, da bomo vse te oblikovalce povabili v Ljubljano, da bomo naredili pop-up. Takrat smo začeli tudi z idejo pop-up po zapuščenih prostorih. Ta je bil v propadli trgovini Sportina nasproti hotela Lev. In prodajno je bil zelo, zelo uspešen projekt za nas. Ob tem projektu South South East smo razvili tudi svojo vizualno podobo, stalno sodelovanje z oblikovalci, grafike in z arhitekti, ki so nam začeli postavljati razstave in pop-upe, tako da pop-upi vedno imajo neko svojo avtentično zgodbo. Naš zadnji projekt, ki smo ga izvedli, je Made in Slovenija, je tudi potujoča prodajna razstava, ampak je bila koncipirana na način, da smo kurirano povabili oblikovalce k projektu in pri tem projektu je bilo treba narediti produkte oziroma serijo produktov v sodelovanju oblikovalec, tradicionalna traditional craft, tradicionalni izdelovalec, tisti, kar jih je še ostalo v Sloveniji, obrtnik in industrija. Tema je bila pa, kako vključiti slovensko identiteto, tradicionalno identiteto v sodoben produkt.
To je neki od odgovorov na zadano temo. Oblikovalci so morali sodelovati s kakšnim proizvodnim podjetjem, recimo Alpina je Draž so sodelovali z Alpino, jaz sem sodelovala s klobučarstvom Pajk, Almira Sadar je izdelovala tradicionalna pokrivala in pop-up prvi smo izvedli v Ljubljani, spet v zapuščenem prostoru v centru mesta, decembra 2015 in tudi za ta pop-up smo oblikovali prostor v slogu tradicionalnih kozovcev, kravic, gore so bile za ozadje, tako da je kompletna zgodba govorila o slovenski identiteti. Jaz sem na ta projekt zelo, zelo ponosna, zato ker so produkti, ki so nastali, mi smo ob tem projektu razvili, mislim, da več kot 100 izdelkov, ki so bili vsi realizirani vsaj v prototipni fazi, okoli, mislim, da 57 njih je bilo tudi proizvedeno v mali seriji. Nekateri od teh produktov so še zdele 5 let po tem vredni proizvodnji in prodaji. To pa je neki utrinkov z otvoritve naše razstave, to so pa pač te izdelki, ki nam jih je uspelo realizirati v sklopu razstave. Jaz sem zelo srečna, da pač vsaj neki mladih sil je. Mislim, da ste tudi spoznali, Janjo ste lahko spoznali včeraj, Kajo boste pa še danes. To sta oblikovalki, ki ste se pridružili SOT-u, Kaja na projektu Made in Slovenija kot vodja pop-upa in sta tudi pomagale pri sodelovanju in delanju pri tej konferenci. To pa je neki utrinkov, kam so vse SOT-o projekti prišli po medijski odzivnosti. Mi nimamo nobenega PR-a, nobene PR osebe, vse se zgodi zato, ker delamo dober. A, še ena stvar. Najbolj pomembna stvar za oblikovalce, ki ste prisotni zdaj tukaj. Made in Slovenia Volume 2 bo startal naslednji mesec in ga bomo realizirali naslednje leto. Tako da bodite pozorni, objavili bomo neke vrste javni poziv. Tema za produkte bo art and crafts, umetnost in obrtništvo, tako da če razvijate kakršne koli produkte na temo umetnosti, sodelovanja z slovenskimi umetniki, vseh vrst umetnosti, seveda produkte modnega in tekstilnega oblikovanja, pripravljene za prodajo, se nam pridružite. Najlepša hvala.